Sag ich dir, Tolle. Besonders sind das Highlighter, oh mein Gott! Ah ja, schon lieb groß, ich bin da. Živjo! Jaz sem danes v Celju, zato ker gremo na krst in sem se odločila, da vam malo pokažem, kako se jaz namažem. Hkrati bom govorila pa o stvarih, ki jih jaz ne kupujem več. Jaz sem se spomnila par stvari in sem rekla, ok, meni se zdi, da bi bilo to čisto dobro, če vam jaz to povem, pa da imate vi mogoče kako idejo, da je kaj pač ne kupiti. In hkrati se bom namazala, zato ker se mu mudi. To je to. Zdaj ne vem, zakaj sem jaz dala puder gor, pojma nimam, ker pač načeloma jaz poleti ne nosim pudrov, jaz puder nosim pozimi, zato da mi da malo barve. Poleti pa načeloma ne, itak za švico pa gde dol, pa nečka ne rabim. Anyway, prej sem uporabila Meko Prep & Prime, puder imam pa zdaj L'Orealov True Match v številki 4M. Imela sem tudi od Meka en puder, ki so mi ga priporočali. Vse je v bistvu ful dobra zadeva, ful dobra podlaga, ampak za tiste, ki imate suho kožo, je fenomenalen. Zato, ker naredi tak lep glow, ful je, res je fajni, ampak ni za mene, zato, ker jaz imam ful masno kožo. In jaz pač rabim nekaj bolj, da zmatiramo. Ker jaz tako hiter se začnem sedeti, se bo tudi že tekom časa, ko bom jaz govorila, tekom tega, ko bom jaz se mazala naprej, se bom začela svetiti in to je prav neverjetno. Evo, zdaj bom dala pod oči malčkem tega Le Fit Me korektorja od Maybellina. No in tečajci zlahka mogoče začnem s prvo stvarjo, ko jo jaz ne kupujem več. Prva stvar, ki ne samo, da jo ne kupujem več, jo praktično nisem kupila v svojem življenju, je pena za britje, ali pa krema za britje, ali pa karkoli za britje. Jaz za britje uporabljam, zdaj itak uporabljam strojček, no ampak, če ne bi uporabljala epilatorja, sem se prej brila z britvico in nisem razumela, zakaj jaz rabim posebej neko peno, zato da pač jaz pobrijem. In sem pač uporabljala kar tmilo. Se bote videli, jaz ful hiter se namažem, nekaj ful velik ne kompliciram, sploh ne takle dan, čez dan, nisem rada ful namazana, ampak ok. Zdaj si bom naredila, tudi imam od Maybellina Brown Stain, tak svinčnik za obrvi. Zdaj, da bi nekaj smrtno bila nadušena na tem svinčniku, nisem, ampak mi čisto zadostuje mojim potrebam. No in druga stvar, ki jaz ne kupujem, so parfumi. Načeloma jaz parfumov ne uporabljam, imam jih nekaj, kar sem jih dobila, pa jih pol za posebne priložnosti, ali pa če se spomnim, ali pa če grem domim, pa vidim, pa se špricem, načeloma pač, da bi jih prav kupovala, pa imela neko hudo obsesijo z samimi parfumi, ne. Če zdaj govorimo o parfumih, je fajn, če omenim naslednjo stvar, ki jo ne kupujem več, ki se praktično navezuje na to, no. Pomaga ti, da dišiš, je deodorant. Jaz deodoranto ne kupujem, nikoli jih nisem kupovala, mislim, da to po moje zato, ker jih doma nismo imeli, pa jih nikoli nismo uporabljali. Parkrat sem mogoče poskusila tistega, ki je tako špricaš, kš, kš. To mene tako boli, jaz to sploh ne moram, to je meni preveč in ni prijetno in ne vem, zakaj sem imela. Un roll-on, ali kako, ko se tako namažeš, mi je tako malo, a bi res pol si ga želela, ker ne vem, se na sveže sproširam z nekim rolom, ker sem se že včeraj z njim pod pajsko mazala, res mi ni higienično, tako da sem se pač to malo zognala. Tudi ne uporabljam, zato ker ne vem, kaj noter je in mi te sestavine niso jasne, nisem se poglobila in mi ni všeč, da bi si ne odprto, recimo, da si pobrijaš pa nekaj tam namažeš, ne vem, se mi zdi, da gre tako telo, pa mi ni fajn. Poleg tega ne švicam nekaj ful velik. Ne vem, kaj bi mi to pomagalo. Takrat, ko pa zašvicam, je pa res, res, res vroče in mi tudi svi z deodorant ne bo nič pomagalo. Ali pa od stresa, kar pa brezpogojno. Pač, ne moš nič. Nisem pa oseba, ko bi kar tako sedem ali zašvicala. In je ful smešen, ker recimo kam gremo, pa bi se, ne vem, punca rade malo na deodorantale. Pa se tako, kaj ti, ja, mi posodiš mogoče deodorant, jaz sem ga gledal doma podabila. Jaz ga ne uporabljam. Kako to, da ga ne uporabljaš? Ne vem, pač kaj ne. Tole imam od Rituala. Brvi so en tolk. A vidite, jaz to ful hiter naredim. Jaz sem nekaj ful dolg, se ne s tem ne oparjam. Zdaj sem si samo prinesla, samo zato, ker sem vedela, da vam bom to pokazala, dve paletki. In to je tudi ena stvar, ki jih jaz ne kupujem. Imam te dve paletki in to sta praktično edini paletki, ki jih imam. In to zaradi tega, ker najprej sem bila ful všeč, pa sem mislila, o, imaš eno stvar in tam imaš vse. In bolj, če dobro pogledaš, so te paletke rahu na tek. Močem biti nesramna, ne. Zdaj bom nanesla tole senčko,
tlele v tale moj kriz, se temu reče v angleščini, ali pa tale očesni, ni to lok, tale noter, ne vem kako se reče. No, pač paletk ne bom več kupovala, zato ker dobiš noter v bistvu praktično uporabne tri barve in pa imaš celo paletko in v ne tri barve uporabljaš in pol ti sporabiš in pa ne veš kaj bizono paletko in ne vržeš stran. Čist potratno. Zdaj bom šla pa v kriz z malčkem temnejšo. Rjavo. Kar z istim čopičem, ker kot vidite nisem se tako dobro pripravila. V glavnem fajn zabrišem, zato da nimam nobenih linij. To je bilo včasih ful modern, ker sem jaz v osnovni šoli. Je to bilo in. Sem imel te linije. Nikoli sem nisem znala nekaj ful namazati. Sem pa drugač plesala in pač tam, ko si se mazil, pa si se namazil tako odrsko. In mi to nikoli ne bilo nekaj pretirano vaš všeč. In pa da se tako navadno življenje, pač nisem tako malo. Zdaj, za tale predel ponavad ni fajn zbrati tega čopiča, pa ni fajn in za nanašanje, ampak jaz zdaj pač nijem drugega in se bom malo znajdla. Bom vzela pa zlato svetle bleščičke. Ok, če smo bili pa v paletkah, je fajn, da omenim, da jaz ne kupujem več šmink. Pač kupila sem si eno šminko za posebne priložnosti, pa da sem res imela neko željo potem, ali pa da sem recimo bila, eno sem si kupila recimo v Parizu, sem šla s prijateljico in sem si v Meku kupila šminko in tako in jo še vedno imam in je ful všeč in je un statement in to je to. Drugač pa na bele z SPF-om je moj go-to. Vedno bolj razmišljam, a bi dala eyeliner, a ne bi dala eyeliner. Tako da jaz bom zdaj kar vzela maskaro, pa se bom namazala z maskaro, pa bom pa ugotovila. Zdaj sem si kar od mami sposodila The One. 5-in-1 Wonder Lash Mascara. Dobro. Jaz ne kupujem več lakov za nohte. Meni je to res smešen, ker jaz sem bila ful časa obsedena z laki za nohte. Jaz sem imela celo škatlo lakov za nohte in ko sem se mogla odločiti za en lak in se namazati, jaz mislim, da bom kar posnorela. Jaz prisežem, jaz sem gledala ono škatlo, klicala okrog ljudi, sprašvala ljudi, katero barvo naj imam, pa se nisem mogla odločiti, pa sem si izbrala dve, pa sem naredila tako kombinacijo, pa sem si risala, pa ne vem kaj. In kaj se je zgodilo, dvakrat sem pomila posodo in sem si lase skupaj dol izbrisala. Wow! Ful dobra! Ok, rabim malo pauze. Kaj še ne kupujem? So čistila za vsako površino, ki jo imaš doma. Jaz imam eno univerzalno čistilo in vse spucam s tistim. Čistilo za uno, čistilo za dede, čistilo za kopalnice, čistilo za kuhno. Kaka je razlika med kuhno in kopalnico? Prosim, povejte mi. Zakaj imamo dve različni čistili? Nima pojma. Ampak pač tega ne kupujem več. Pa če smo bližje pri domu, jaz ne kupujem več sezonskega dekorja. Bolj sem bila usedena s tem, da sem recimo, če je bila velika noč, kupila jajčka, pa zajčke, pa košarice, pa ne vem kaj vse. In sem jaz to lepo celo hišo okrasila v tem stilu in je bilo tak festiv, bi rekla bleži. Pa sem pa ugotovila, da jaz v bistvu to delam recimo pol dneva. Zdaj to pripravim, pa se ne moram odločiti, pol prah mi tega brišem naslednje dva tedna. Pa to dva tedna tam je, pa pa vse dam nazaj v škatlo, pa ostalih, ne vem, 50 tednov na leto, je to nekje v kleti pospravljeno v neki škatli. Ok, jaz bom zdaj se malo nabronzala. Zdaj bi vam rada povedala, kaj je to. Sun Kiss Beauty. No. Nisem zdaj navdušena nad mojim bronzerjem. Jaz ne kupujem več Go Wonder, ampak ne kupujem Ballerink. O moj bog, kako so pa to grde čevle, to je pa prav neverjetno, no? Zakaj smo kadarkoli kupovali Ballerinke? Ne samo, da so grde, ne? Tudi neudobne so. Pete so tudi ene take stvari, ker recimo jih imam par, neudobne pete pustim raje na policiji. Pa te pocenske, recimo ne vem, da greš v Princes pa si kupiš, pa nimam nič proti, vi kar pejte, pač si kupite spod čez 15-niki, hvala Bogu, pejte, to sem jaz vse delala, pa 1000 pet, pa ene bolj neodobne kot druge. Zdaj imam pač ene une navadne, udobne, bež na špico pete, če so kakje posebne priložnosti, da jih imam, če ne pač nimam, ker sem jaz zdi brez veze.
Ok, zdaj je bil to bronzer. Bronzer dam tako trojko. Truk, truk. Ne? Pač tlele, za brado, da mi malo ličence podaji, pa tudi zgori, da mi čelo zmanjša, to je to. Ampak dejte se mazati tako, ko vam paše. Ne? Zato, ker recimo jaz ne maram, ko vidim punce, ko so vse isto namazane. Prijateljice, 10 prijateljice, vse so isto namazane. No ne, probite malo zamenjati. Tako da, mažite se za svojo obliko obraza, za sebe, tako kaj vam všeč, ne tako kaj vidite nekje, da je narisan. Sam to, no. Več, ker smo si različni, ni fajn, da smo si različni. Meni je to tako všeč, ko vidim različni ljudi z različnimi idejami, z različnimi stili. To je tako dober, zato ker če je vse isto, to je tako živ dolg čas, tako predsega. Jaz vam ne govorim, namažite se tako, delite to, rabite nujno to, rabite umpuder, rabite ta fiksator. Ne, jaz vam govorim, tako jaz počnem, če vas slučajno zanima, da dobite mogoče kako idejo, namažite se pa tako, kot si vi želite, pa tako obraz, ko imate vi. Zato, ker je prezveze, da slediš nekim trendom, če to ne paše na tvoj obraz, če tep to ni všeč, če ne vem kaj, ni treba, da ste taki, ni treba, da poslušate Instagram pa reče, oh, ko vam govorijo, morate imeti to, morate biti taki. Ne, kar je pomembno je, kaj ti veš, kaj ti znaš, kakšen si, a si dober, a si slab, a imaš veliko srce, ali ne, a sprejmeš druge, ali ne, ne pa to, kaj imaš, pa kaj si namažeš, pa kakšne brvi imaš, pa kakšne trepalnice, ne vem kaj. Če si želite to, seveda, jaz rečem, hvala Bogu, dejte, zato ker to vas bo osrečili in boste s tem še boljša oseba. In pa, ko se boste nasmejali in hodili po ulici in bo vas nekdo videl, ker ste srečni, boste še njemu polepšal dan. Hvala Bogu! Sam jaz pravim, ne delati tega sem zato, ker vam rečem, to pa moraš imeti, da zgledaš, pa moraš ko zgledati, pa moraš to. Ne. Veljaš, če imaš, če si prijazen, če si dober, pa najbolj pomembno je, kaj imaš tukaj, pa kaj imaš tukaj. Ne, kaj imaš tako čez. Jaz že napolno švicam, tako da mi je vroč ko hudič. Ampak okej, okay. Zato se jaz ne pudram, ker mi je tako vroč, pa se švicam, pa gre pa vse dol. Pred veze. V glavnem, to je to. Pozabila sem dati highlighter, oh my bog! Pa pod nosu. Pa na... Tole zgornjo ustnico, tlele na sredini, ker imam ful mehno zgornjo ustnico, to vem, me ful moti, ampak kar imam, pak imam, ne? Highlighter imam jaz ful dana. Zdaj pa jaz moram it, povedala sem vam, kar sem vam imela zapovedati, danes sem kar veliko čeblala, verjetno bom tole večkrat počela, zato ker naredim dve stvari hkrati, malo čeblam, malo se z vami pogovarjam, pa malo se še mažem zraven, če moram it kam. Ali ja še lip gloss si bom dala. Ok, jaz se upravičujem, da je ta film bil tako zmeden, pa da je ful nekaj blblblbl, nekaj čevljanja. Upam, da ste ostali z mano do konca in uživajte, lepo se mejte, pa se vidimo naslednjič. Čau!